Moje ime je Ivan Ežen in jaz sem namestnik koordinatorice specializacije za javno zdravje. Tole grem naprej, ne? Ja. Profesor Krage Zaletelove, ki je nažalost danes zasedena in sem uskočil, tako kot je tudi vloga namestnika koordinatorice. Moja namera je, da vam nakratko predstavim, koliko nam je pač še časa ostalo, specializacijo javnega zdravja. Verjamem, da bo za marsikoga od vas to ena velika novost, no, ampak mogoče pa vles, kdo najde tudi kakšen izziv na tem področju, se malce bližje seznani s področjem javnega zdravja, ker v času študija je pač te priložnosti bolj malo, ker imate veliko drugih obveznosti. In seveda, mogoče se najdemo potem in bomo sodelavci oziroma vprašanje, jaz ne vem, koliko časa še bom tukaj, tako da boste verjetno imeli druge sodelavce. Najprej samo to, kaj dela specialist javnega zdravja, malce poznate, mogoče ne vsega, torej področje nalezljivih bolezni, to je tisto najbolj tradicionalno. S tem se je pravzaprav javno zdravje začelo sredi 19. stoletja. Kasneje se je pa zelo hitro ugotovilo, da niso samo nalezljive bolezni tiste, ki ogrožajo zdravje prebivalstva, ampak vedno bolj in danes sploh, zlasti v našem okolju, ne nalezljive bolezni, pa tudi poškodbe. Tako da to je recimo eno zelo, zelo veliko področje, kjer delujemo specialisti javnega zdravja in seveda tu tudi zelo veliko sodelujemo z vsemi drugimi kolegi, ki delujejo na drugih, recimo na kliničnem področju, ali pa v našem primeru zelo veliko sodelujemo tudi z sodelavci iz drugih disciplin, ker je to javno zdravje izjemno interdisciplinarno področje. Okolje vedno nas zanima, vedno zavedamo se, da ima okolje, v katerem živimo, izjemno velik vpliv na zdravje in zato seveda tudi v okviru samega dela na področju javnega zdravja namenjamo kar veliko pozornosti tudi okolju, seveda to je res čisto specifično s svojimi metodami in lahko rečem, ja, mogoče včasih tudi ne tako uspešno v prepričevanju oziroma odkrivanju povezav med dejavniki okolja in posledicami na zdravju, ampak to je vezano na značilnost delovanja okolja, namreč temu, čemu smo izpostavljeni danes, to so dejavniki, ki ne prizadenejo človeka od danes do jutri, ampak delujejo desetletja dolgo in je zelo težko vzpostaviti to povezavo. Pa sistem zdravstvenega varstva, to je izjemno pomembna determinanta zdravja, se pravi, če bi povzel, recimo na eni strani si prizadevamo, da bi ljudje ostali zdravi dolgo časa in skušamo z različnimi ukrepi tu pomagati, in drugi ukrep, ki ga imamo za to, da bi dosegli boljše zdravje prebivalstva, je pa, da jih dobro zdravimo. Ne? In zelo veliko primerov je, ko bi jih danes lahko naštel, kjer tudi na področju sistema zdravstvenega varstva ostaja veliko zelo zahtevnih nalog. Predvsem v enakomerni dostopnosti do zdravstvene dejavnosti, ki je danes tako v geografskem smislu, kot v smislu posameznih področji dela, zelo neenakomerna razporejena tudi v tej naši majhni državi, kot je Slovenija. Tako da, področja dela so res izjemno široka, aktivnosti, vsebina dela, bi pa, sem tudi skušal pač nekaj teh vsebin izpostaviti, ker vem, da vam niso toliko poznane. Prvo, kar se mi zdi res ključnega pomena je, če želimo karkoli ukreniti na področju izboljšanja zdravja prebivalstva, moramo najprej poznati, kakšno zdravstveno stanje prebivalstva sploh je. K sreči imamo vsaj v zadnjem desetletju veliko več orodij, kot smo jih imeli pred tem, tako da res že kar dobro ocenjujemo, kateri problemi, zdravstveni problemi pestijo prebivalce v Sloveniji, tako glede spola, kot tudi v kateri starostni skupini se pojavljajo in tudi, kar tudi že nekaj časa spremljamo in kje, v katerih delih Slovenije so posamezni primeri ali pa posamezne težave bolj izražene kot v nekaterih drugih delih. Druga naloga, ki je na nek način s to tudi povezana, je
analiza razširjenosti dejavnikov tveganja, ki vplivajo na to zdravstveno stanje. Zakaj? Zato, ker ne bomo čakali toliko časa, da bodo ljudje zboleli, da bodo potem oskrbljeni v okviru klinične medicine, če kar tako z enim imenom poimenujem, ampak želimo seveda storiti vse, kar je mogoče za to, da bi dosegli zmanjševanje škodljivih dejavnikov, zmanjševanje izpostavljenosti škodljivim dejavnikom in na ta način omogočili ljudem, da bi dalj časa zdravi živeli in uživali življenje, realizirali vse svoje potencijale, ki jih imajo. Naslednja stvar, ki je povezana z preventivnimi aktivnostmi, se pravi, ko enkrat ugotovimo, da so določene razmere prisotne, so dejavniki tveganja tukaj, razmišljamo o tem, na kakšen način ali pa iščemo načine, na kakšen način bi zmanjšali razširjenost teh dejavnikov tveganja in zato je potrebno razviti različne preventivne programe. Preventivni programi so lahko tudi za preprečevanje, recimo, če bom rekel kajenje, zelo številni in so različno učinkoviti, zelo različno so tudi uspešni. In mi iščemo potem v okviru našega razvoja tiste programe, ki so za naše razmere v Sloveniji, za našo stopnjo razvitosti, ekonomsko in tudi socialno primerni in iščemo potem tudi oziroma preverjamo, ali so izvedljivi oziroma v kolikšni meri lahko računamo, da bodo uspešni. Evalvacija, ki je na nek način posledica ali pa sledi potem tej implementaciji teh ukrepov, je ključnega pomena in to je recimo relativno novo področje dela. Marsikdaj si raje želimo, da ne bi bilo te evalvacije tako, zaradi tega, ker nam pokaže, seveda, da nastavi ogledalo in vidimo, da stvari nismo opravili tako dobro, kot smo si želeli ali pa kot smo predvidevali, da bomo, ampak v smislu izboljševanja naše uspešnosti ali pa doseganja ciljev, ki jih imamo na področju našega poklica oziroma našega dela, je zelo pomembno, da ugotovimo, kje nismo uspešni, da lahko to potem tudi popravimo. Tako da izjemno pestro področje dela, v vzponu sem videl prej kolegica reka, da je stroka v vzponu. Ja, mi smo seveda tudi zelo v vzponu, število zaposlenih na področju javnega zdravja se je samo v 5 letih povečalo za 40%, seveda ne na račun javnih sredstev, to moram povedati, ampak na račun številnih mednarodnih projektov, ki jih seveda v okviru naše dejavnosti potem sodelavci izvajajo skupaj z sodelavci iz seveda drugih držav. Ti mednarodni projekti so nam zelo veliko pripomogli k temu, da se lahko v Sloveniji pohvalimo s tem, da se dobro stroka razvije. Stroka se samo ob domačem delu in tem, kar mi dobimo sredstva od Ministrstva za zdravje, ki je pomemben deležnik tukaj, ali pa Zavoda za zdravstveno zavarovanje, se stroka ne bi mogla ustrezno razvijati. Zdaj, kje vse lahko službo dobite potem kot specialisti javnega zdravja? Vidite, da je to v glavnem javni sektor, se pravi, kar se plače tiče, vam ne morem kaj veliko obljubljati, saj zdaj še ne, mogoče se bodo stvari kljub vsemu spremenile, upamo, vsi si želimo, da bi se spremenile, da bi se iz tega javnega sektorja spravili ven, da bi bili tako kot medicina, dela, prometa in športa, kjer se seveda veliko lažje in bolje lahko odmerjajo plače. Nacionalni inštitut za javno zdravje, kjer imamo trenutno okrog 100 specialistov za javno zdravje, Nacionalni laboratorij za zdravje, okolje in hrano, kjer jih seveda bistveno manj, okrog 7-8. Onkološki inštitut, jih je tudi kar nekaj, nekateri tudi poznate, register raka, mislim, da so tam zdaj 4 specialisti. Potem druge zdravstvene ustanove in fakultete, katedra za javno zdravje, to ste srečali, ampak tudi v drugih ustanovah so specialisti javnega zdravja zelo dobri sodelavci, tako na področju farmakologije, v različnih inštitucijah, raziskovalnih organizacijah. Ministrstvo za zdravje seveda je naslednja ustanova ali pa telo, kjer bi bilo dobro, da bi imeli veliko več
specialistov za javno zdravje, kot jih imajo. Trenutno sta tam dve specialistki, veliko premalo, zaradi tega, ker Ministrstvo za zdravje upravlja s sistemom zdravstvenega varstva. Ne vem, če ste daj to tako gledali, to slišali. In seveda, če hočeš ti upravljati z nekim sistemom, potem ga moraš predvsem zelo dobro poznati, moraš vedeti, kako funkcionira, kako ga lahko, ne vem, urejaš, reguliraš. Če bi to res dobro počeli in znali, potem teh problemov, ki jih imamo zdaj kar naprej, ne bi bilo ali pa bi bili veliko bolj obvladljivi. In pa Zavod za zdravstveno zavarovanje, tudi tam jih je kar nekaj, kot rečeno, področje zdravstvene dejavnosti je pomemben steber, ki vpliva na zdravje prebivalstva. Zdaj, mogoče samo v enem stavku, kako smo sploh prišli do specializacije javnega zdravja. V preteklem obdobju, se pravi do leta 2002, smo imeli specializacije za področje epidemiologije, higiene in socialne medicine z organizacijo zdravstvenega varstva. Ker se je področje dela javnega zdravja zelo spremenilo, smo mi ta klasični sistem opustili, predvsem zaradi tega, ker ni bilo več tiste potrebe po neposrednem izobraževanju za posamezna področja, ampak je ta širši vidik, ki ga specializacija javnega zdravja danes omogoča, bil nujno potreben. Ko smo od leta 2002 naprej, imamo enovito specializacijo javno zdravje, ki na nek način pokrije vse tiste, tista področja, ki so bila prej združena ali pa v teh posameznih specializacijah predvidena programih in seveda še več od tega. Iz 3 let smo prišli na 4 leta in lahko rečemo, no, da sicer kolegi, kolegice želijo, da bi imeli še kakšno leto več, ampak težava je v tem, da to mora potem sedaj proračun plačati in proračun nam ne bo plačal še enega leta zraven. Tako da mi že v samem poteku specializacije skušamo in to nam sama specializacija, ki je dokaj fleksibilna, tudi omogoča, skušamo kandidate, potem specializante usmeriti v tisto področje, ki mu je nekako posebej blizu, ne? S tem, da pa ne želimo že v tej fazi, ko specializacija poteka, narediti neke usmerjenosti v čisto določeno področje. Zakaj ne? Zaradi tega, ker lahko se zgodi, da vam pa to področje kasneje ne bo več tako pri srcu, da vidite, da so drugod tudi pomembni izzivi, bi vas nekaj drugega bolj privlačili, bi imeli zaradi tega potem primanjkljaj. Tako da vseeno skušamo zagotoviti, da specializanti dobro spoznajo vsa področja, ki so predvidena v tem strokovnem delu specializacije, s tem, da pa lahko, ker so kar nekaj teh izbirnih vsebin ali pa izbirnih področij, aktivnosti, ki jih morajo narediti, lahko to potem skupaj z glavnim mentorjem določita neko posebno področje, kjer ima ta kandidat nekoliko več interesa ali pa seveda vedno bolj prihaja v spredje tudi to, koliko je možnosti za zaposlitev na posameznem področju. Ker če je eno področje že zelo zasičeno, drugo pa ima velik primanjkljaj, potem seveda bo delodajalec, v tem primeru recimo Nacionalni inštitut ali pa Onkološki inštitut ali kdorkoli drugi, skušal doseči, da bo tist kandidat, ki bo pač prvi specializacijo zaključil, se preusmeril na to področje. Dej, lahko bi rekli, da jo razdelimo na dva dela, imenovani temeljni ali začetni del, katerega bistveni del je podiplomski študij. Ta podiplomski študij poteka v modulih, skupaj 10 modulov, eno leto traja in ga organizira Medicinska fakulteta v Ljubljani. Skupaj seveda z sodelavci, ki so pač po posameznih ustanovah, tako na Onkološkem inštitutu, na epidemiologiji ali pa na Nacionalnem inštitutu, skratka vsi skupaj ustvarimo potem nek res kakovostni, tako se pravijo specializanti, da so zelo zadovoljni in da mi je veliko dalo. Podiplomski tečaj izobraževalni, ki se konča z diplomsko nalogo. Se pravi,
Veste, tako kot je treba v kirurgiji, veliko ročnih spretnosti predpostavljam, malo sem že pozabil, kaj vse je potrebno, ampak ja, se pač moraš naučiti in moraš določene operacije zelo veliko krat narediti, zato da jih potem v končni fazi tudi dobro narediš. In tako je tudi zapisano v listu specializanta, toliko in toliko posegov. Ne? Kaj pa pri nas? Pri nas je pa ključna stvar, kako bomo mi komunicirali z javnostmi, kako bomo mi to, kar vemo, znali drugim predstaviti. In zato je pri nas nekoliko več tega pisanja, komuniciranja, usposabljanja z področja komunikacij, in, ker nismo več tako navajeni pisati, ne, reč samo kje preberemo, imamo kar precej teh pisnih izdelkov, ampak vam povem, no, da specializanti se često ne pritožujejo, ker razumejo, da če imaš nekaj v glavi, če imaš nekaj, kar bi rad javnosti sporočil, potem pač moraš izbrati način. Seveda, če tudi gre prek Instagrama, če tudi gre prek Twitterja, kljub temu mora nekdo razmisliti o tem, kaj bomo poslali. Ne? Se pravi, pisana beseda je tu zelo pomembna, seveda vse druge oblike komunikacije pa tudi. Tako da ta začetni del je zelo pomemben, ključnega pomena, in upam tudi, da ga bomo lahko enkrat vključili v master študij oziroma magisterski študij javnega zdravja, ki ga načrtujemo že nekaj časa. Potem kasneje v drugem delu, nadaljevalnem delu, pa seveda imamo po posameznih področjih, mi smo zdaj ravno v fazi, tako kot vsi ostali, tudi prenove teh vsebin, se pravi po 15-16 letih, že prenavljamo to, mi smo že prej zelo sodobno imeli zastavljeno, zdaj smo to še bolj zastavili kakovostno, tako da smo tudi vse kompetence že opredelili, ki jih morajo specializanti osvojiti potem, ko tekom tega usposabljanja, in v okviru tega bomo tudi natančneje določili storitve, naloge, ki jih morajo pač znati, jih morajo pač opraviti, zato da lahko potem na koncu rečejo, da kompetentno stopajo v poklic specialiste javnega zdravja. S tem sem jaz prišel do ure 4 ali 5, ne, ne vem, koliko je 5, 4, in se prepuščam vašim vprašanjem. Letos, ko sem opravljal vaje z družinske medicine, smo imeli tekom vaj dva pacijenta, ki sta prišla, ki sta bila zaposlena na NIJZ in sta prišla zaradi izgorelosti. Pa še prej sem slišal o slabih odnosih na tej organizaciji in me zanima, kje vidite vzroke za to in kaj delate, da izboljšate odnose? Ja, zdaj o teh slabih odnosih ne vem toliko, ne? Čeprav bi skoraj moral, ker sem 4 leta vodil ta inštitut nacionalni, tako da, ampak mi ni prišlo tako na uho, vem pa, da so ljudje, ki menijo, da so izgoreli, in čist dopuščam, ampak veste, to je tudi stvar posameznika, kako obvladuje to svojo osebno situacijo, veste, ker konc koncev delodajalec ne more ali pa težko človeka tudi pošle domov ali pa reče, zdaj pa ne smeš več delati, ker potem se pa srečajo z drugim, aha, to je pa zdaj mobbing, ne, zdaj me pa ne pustijo delati, zdaj pa delati ne smem. Tako da, ja, seveda, gledajte, vsake stroki ali pa vsakem, na vsakem področju dela se bodo verjetno našli tisti, ki ne zmorejo več ali pa so toliko pregoreli, da enostavno njihova uspešnost, učinkovitost ni več na mestu. Jaz mislim, da kaj veliko več od teh dveh jih ni, ne vem kako, da se je ravno takrat zgodilo, imam kar dober pogled v tem, kakšno je zdravstveno stanje sodelavcev, ja, ampak dopuščam mogoče še kjer, ampak načeloma imamo pa dosti dobre odnose. No? Bilo je zelo težko, lahko rečem, da je bilo zelo težko, in smo na nek način tudi znot s podarjanjem notranje komunikacije, zdaj govorim seveda o Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, kjer nas je pač toliko na kupu, uspeli marsikakšna ta nesoglasja, ki so bila ja, dolga leta prisotna, odpraviti, marsikakšno tudi zmanjšati. No, tako da. Jaz se dobro počutim, mislim, da številni kolegi tudi. Mene pa zanima, če je prva stot, koliko kar pri medicini dela prometa in športa, da je treba najprej navezati stik z bodočim delodajalcem, da se sploh specializacije razpiše, ali je pač nacionalni ne, razpis nas... in v bistvu ne veš, ne za katerega delodajalca. Delodajalce sem tako navedel. Ja, ne? Vem.
V bistvu je tako, da mi imamo zdaj že kar nekaj let, nimamo več specializacije, ki bi jo financiral delodajalec. Ne? Se pravi, to je vse iz javnega sistema. Se lahko seveda tudi zgodi, ne? Če bo kakšno delodajalce, ki so bili tukaj navedeni, ampak običajno ni tega interesa. Specializacija je dokaj draga, ne? In delodajalci so taki, ki nekako nimajo posebnega interesa, tudi zaradi tega ne, ker lahko na trgu, da tako rečem, običajno te ljudi dobijo. Izjema je seveda Zavod za zdravstveno zavarovanje, ki ima pa tako nizke plače, da tudi tisti, ki so zdaj tam, pač skušajo na vsak način iti iz te organizacije ven. Samo za primerne vam povem, recimo specialist javnega zdravja ima razred 41 ne, v Zavodu za zdravstveno zavarovanje, medtem ko pri nas bi imel pa recimo 51 oziroma 52, ne vem, koliko je višji zdravnik. Ne. To je 10 razredov razlike, tako da to je marsikdaj pomemben motiv. Ne. Ampak ja, gledajte, specializacija je za javni sistem, ta se razpiše glede na potrebe, koliko specializantov oziroma specialistov pričakujemo, da bi jih imeli v obdobju 4 let. In res je to, kar pravite, da ni nujno, da ste potem pri tem delodajalcu, ampak zaenkrat imajo veliko možnosti, da sledijo svojim interesom, tako bom rekel. Ja, mi jih imamo zaenkrat, letos bomo 4 poskušali dobiti, ne, če bomo uspeli. Ne. Verjetno bo malce trenda naraščajočega, čez recimo 3-4 leta, se bo pojavilo tudi ta povečano število tistih, ki bojo potem šli ki se bojo upokojili, tako da bo mogoče še nekaj več, ampak kaj več kot recimo 5-6 na leto pa ne.